Dom, v katerem živimo, je ključnega pomena za naše dobro počutje in marsikdaj tudi zdravje. Zato je smiselno razmišljati o stvareh, ki sestavljajo čudovite ambiente in poskrbijo, da se počutimo sproščeno ter udobno. Steklarna Rogaška je od samega začetka zelo pozorna na kvaliteto, modnost in inovativnost ter nam tako ponuja brezhibne izdelke, ki so vedno v koraku s časom. Izdelki iz kristala plemenitijo vsak dom, kolekcije so lahko zelo moderne ali klasične in večne, prav zato lahko rečemo, da v Steklarni Rogaška vsak lahko najde kaj primernega zase. Te dni so njihove prodajalne še bolj razkošne, saj nam ponujajo najnovejše kolekcije, ki so jih pred kratkim predstavili na sejmu Ambiente v Frankfurtu. Tokrat so bile kolekcije tematsko barvane in so tako ponujale povsem nov koncept dekoracije. Na tokratnem sejmu smo se odločili, da v Rogaški predstavimo fuzijo raznih stilov. In sicer smo se odločili predstaviti tri posamezne, ampak na koncu skupne elemente, klasiko, moderni stil in pa danes potrebujemo tudi malo ljubezni, romantike. Vse to smo združili v fuzijo našega prelepega štanta. Steklarna Rogaška se lahko pohvali z dolgoletno tradicijo, ki nikoli ne razočara. Pogosto praktično, nikoli pa tipično. Zanesljiva izbira, ki združuje cenjene in priljubljene dizajne. Estetska dovršenost in funkcionalnost jim je omogočila, da vstopijo v številne domove, poslovne prostore in postanejo darila za različne priložnosti. Cenjeno darilo, ki lahko poživi našo barsko zbirko in polepša naše intimne užitke doma. Ponujajo prestižne kolekcije, ki vključujejo tako klasične oblike, kot tudi sodobne in umetniške. Ročno izdelani iz najboljšega kristala bodo ugajali tudi najbolj zahtevnim okusom. Steklarna Rogaška praznuje 350 let svojega obstoja. In letos smo na sejmu v Frankfurtu poskušali združiti to tradicijo z sedanjimi trendi. Rogaška je trendsetter v svetu kristala. Smo tudi proizvajalci in proizvajamo za v bistvu vse znane blagovne znamke na svetu. In vse te ideje, ki jih dejansko ponujemo drugim, ujamemo tudi v naših izdelkih. Če ste torej v iskanju pravega kosa za dom, če potrebujete darilo ali morda iščete le nekaj za dušo, je Steklarna Rogaška pravi kraj za vaše nakupe. Omislite si nekaj novega in čudovito aktualnega, kot je izdelek iz kristala, ki ne gre nikoli z mode in je večno všečen.